Hojla, Maruša, tukaj je zjedogodek.si. V tem video vodiču predstavim eno novost, ki je prišla tekom poletja 2021 in sicer tako imenovan Focus Mode. Zdaj čisto na kratko, kaj to pomeni Focus Mode, v bistvu omogoči to, da v bistvu udeleženci se med seboj ne vidijo, skratka ne vidijo kamerc in video slik od ostalih udeležencev, medtem ko jih izvajalec še vedno lahko vidi. Ista varianta je tudi v bistvu, ista funkcija nam omogoči pa tudi to, da v bistvu udeleženci, ko delijo ekran, da ga lahko v bistvu vidi samo host ali pa seveda lahko tudi vsi ostali udeleženci. Zdaj, preden skočim v video vodič, res poudarek na tem, to se pravi, gre za tehnični video vodič, seveda učinkovite spletne delavnice, neki dinamični, vključujoči sestanki in druga interaktivna skupinska srečanja ne nastanejo interaktivna samo zaradi tega, ker uporabimo neko funkcionalnost oziroma rabimo poznati neke, bom rekla, metode, tehnike in procese, kako se tega lotiti. Tako da vas vabim, da si ogledate na edogodek.si pošiljnica Facilitiraj s C-jem, torej edogodek.si pošiljnica Facilitiraj. Najdete eno mini, kratko, brezplačno spletno predavanje tudi še o tem, torej kako videokonference lahko narediti več kot samo enosmerno predavanje, torej kako videokonference uporabiti za to, da naredimo tudi take, bom rekla, učinkovite, vključujoče, dinamične skupinske procese. Mogoče še par besed, zakaj pravzaprav bi nam bila takale varianta uporabna. Jaz sem našla nekje dve situaciji, ki sta uporabne, recimo na treningih, na nekih izobraževalnih srečanjih, kjer v bistvu ljudje nekaj počnejo s svojim telesom ali pa obrazom. Recimo tipični primer bi bil lahko joga obraza, kjer v bistvu ljudje se nekaj pačijo, bi tako rekli, oziroma neko obrazno mimiko izvajajo in v bistvu tega ne želimo, mogoče jim je neprijetno, da bi jih videli vsi ostali udeleženci. Še vedno jih pa vidi izobraževalni trener oziroma vodja programa, ker v bistvu host vidi seveda udeležence čisto normalno in pa tudi ta dotična oseba, torej ta dotični udeleženec tudi vidi v bistvu svojo sliko še zmeraj na ekranu. Skratka, vsi neki procesi, kjer je mogoče neko gibanje, lahko tudi mogoče kakšna vadba, neke zadeve, kjer so ljudje v nekih pozah, v smislu, da nekaj delajo, pa da bi znalo biti drugim, mislim, da bi jim znalo biti nerodno, da jih ostali ne vidijo. Ali pa v bistvu v primerih, ko recimo želimo varovati neko zasebnost. Skratka, recimo, da imamo nek dogodek, tipični dogodki, recimo taki so webinarji, kjer je neka večja masa ljudi, pa ne želimo, da se njihove obraze vidi. Tukaj pa recimo pri delavnicah pride pa v poštev, recimo, kadar imamo mogoče na drugi strani otroke, lahko iz istega razreda, lahko so pa pač neki naključni otroci ali pa recimo, ne vem, neka situacija, kjer želimo udeležencem omogočiti torej to zasebnost, to varnost v smislu, da jih ostali ne vidijo, mi kot izobraževalci, izvajalci pa še zmeraj vidimo njihovo prisotnost, skratka imamo še zmeraj tisti občutek, da nismo sami, ampak imamo pred sabo ljudi in lahko tudi v bistvu razberemo tudi obrazno mimiko, pa vidimo pač, kaj se z njimi, torej z udeleženci, dogaja. Torej, pogoj, da nam bo Focus Mode sploh funkcioniral, je to, da ga v svojem profilu oziroma na Zoom portalu, Zoom web portalu pod settingi sploh nastavimo, torej pod settings. Najlažji dostop, da se ne iščete in zafrkavate, tako da si odprete torej svojo Zoom aplikacijo na računalniku in če ste seveda prijavljeni noter, greste tukaj pod My Profile in vas bo direktno odneslo na link, torej link je drugače zoom.ue, pošiljnica profile, pa nima veze, da si to zapomnite. Bistvena zadeva je torej, da greste potem tukaj pod settings in v tej rubriki meeting, torej na tem zavihku zgoraj meeting, ta itak po defaultu vas sem vrže, poiščete pod in meeting pod advanced funkcije, poiščete tukaj, tako kot imamo, ne vem, breakout sobe, moramo imeti vklopljene in tako naprej, če želimo, da delujejo. Na isto foro je treba tudi vklopiti Focus Mode. To se pravi, velika verjetnost je, da bo takole siv, kar pomeni, da ga date na modro in v tem primeru v bistvu bo zadeva vklopljena in bo delovala.
Na hitrco ga pa lahko tudi takole poiščete, zdaj če ste na Windowsih za Mac, niti ne vem kako je bližnjica, ampak CTRL-F na Windowsih vtipkate Focus Mode oziroma Focus, pa vas bo že vrglo na tisti del, kjer se nahaja ta Focus Mode in ga samo vklopite. Torej, tole je naša virtualna spletna soba v Zoomu. Trenutno imamo gor 3 udeležence oziroma hosta, torej tale Maruša tukaj je host in pa imamo udeleženca 1 pa udeleženca 2. Žal za demo namene nimam pravih oseb, tako da bomo gledali v prazno steno, ampak tukaj je pač bistveno samo to, da vidimo, kaj se bo na kameri videlo. Če imamo, to se pravi, če smo pravilno nastavili v Zoom settingsih Focus Mode, ga bomo potem najdel tukaj pod More in piše Start Focus Mode. Da nam tudi sporočilo, razen če ga ne bomo potem skrili. Če damo Don't Ask Again Me, Don't Ask Me Again, seveda v bodoče ne bomo tega sporočila videli. Skratka, ko smo ready, damo Start. Kaj se zgodi na ekranu od hosta, to se pravi, zdaj sem še vedno na ekranu od hosta, se praktično ni spremenil nič. Jaz še zmeraj vidim svojo sliko, torej svoj video, vidim video od udeleženca 1 in video od udeleženca 2. Kar se je spremenilo iz mojega vidika je samo to, da sem tukaj levo zgoraj dobila eno tako pikico, tale kot en tak fokus, torej tale ikonico za Focus Mode in pač sporočilo, da sem v Focus Modu. Pa dajmo skočiti na ekran od udeleženca 2, da vidimo, kaj se pri njemu zgodilo. Evo, tole smo na ekranu od udeleženca 2 in kaj se je zgodilo. Dobil je sporočilo, da je meeting šel v tako imenovan Focus Mode, kar pomeni, da samo host in pa co-hosti lahko vidijo moj video. Moj video je tale številka 2, torej jaz sem udeleženec številka 2 na temle ekranu. In vidim, čisto normalno vidim, to se pravi hosta, torej Marušo kot hosta vidim normalno in pa svojo sliko. Tako da tudi, če grem zdaj v katerikoli pogled, recimo, da bi šla v speaker view, moja slikica je še zmeraj tukaj le gor. Medtem ko slika udeleženca 1, torej tistega nekega drugega udeleženca, je skrita. Bom tukaj dala gor. Enako kot pri hostu se tudi meni kot udeležencu tukaj le prikaže, da je meeting v Focus Modu in pač razloži, zakaj točno se gre. In to je to. Skratka, mogoče samo še token namig. Če ne želim niti gledati niti svoje slike, lahko kot tukaj le dam desen klik na svojo sliko in dam Hide Self View. Ampak zdaj za te demo namene tega ne bomo naredili. Skratka, poanta je v tem, da vidimo torej sliko od hosta in vseh co-hostov in pa svojo sliko, tako da še zmeraj lahko preverimo, če smo dovolj lepi. Zdaj pa skočimo nazaj na ekran od hosta. Takole, pri hostu je pa pomembna še ena stvar, da jo nastavimo in sicer deljenje ekrana. Namreč, ko smo v Focus modu, lahko nastavimo tudi to, kdo bo videl ekran, ki ga delijo udeleženci. Zdaj, prvi pogoj je seveda tukaj pod security, da pogledamo, če imamo dovoljenje, da udeleženci delijo ekran. Pa tukaj pod share screen lahko pogledamo, ali lahko deli samo en udeleženec hkrati, ali pa jih lahko deli več. To se pravi, lahko bi, če vklopimo tole multiple participants can share, v bistvu potem lahko bi načeloma vsi udeleženci delili ekran. Zdaj pa, kar je tukaj bolj pomembno, je pa to, da nam, ko smo v Focus modu, da opcijo, torej kdo lahko vidi ta deljeni ekran. To se pravi, če bi zdaj tale naš udeleženec 2 šel deliti ekran, oziroma katerikoli udeleženec bi šel deliti ekran, pomeni, da ga vidim samo jaz kot host. To je super varianta, če recimo, ne vem, delate na belo tablo, recimo vsak zapisuje nekaj na belo tablo in ne vidijo, ne morejo videti drug od drugega rezultatov, ali pa nekih nalog ali karkoli. Skratka, tukaj potem vidim samo jaz. Če bom pa dala seveda all participants, pa seveda pomenili, da ko udeleženec deli svoj ekran, recimo, da imamo tukaj multiple varianto, pa bojo lahko recimo načeloma vsi delili ekran in bojo lahko udeleženci videli od vseh ekrane. Skratka, če se bojo sprehodili med ekrani, jih bojo videli. V primeru, ko imam host only, pomeni, da v primeru, ko imam host only, se torej lahko po njihovih ekranih oziroma njihove ekrane vidim samo jaz.
Ok, poglejmo še to, kako v bistvu zadevo zaključimo. Nič zahtevnega, skratka podmor, samo damo na stop focus mode. In če zdaj skočimo na ekran k udeležencu, bomo videli, zdaj majčkeno traja še nekaj časa, da se ta zadeva postavi. Skratka, še nekaj časa zdaj tega našega udeleženca ena nismo videli, kljub temu, da sem jaz v bistvu focus mode izklopila že kar nekaj sekund nazaj, ampak zdaj vidimo, da je tudi udeleženec ena se prikazal in v bistvu zadeva deluje. Skratka, moramo upoštevati to, da v bistvu nazaj, ko pridemo oziroma ko nazaj vklopimo, oziroma bom tako rekla, ko izklopimo focus mode, se zna zgoditi, da bo trajalo nekaj časa, preden udeleženci se vsi spet pojavijo na kamerah. Mogoče še enkrat samo pogled iz vidika hosta, da lahko zdaj vidimo v bistvu, da smo izgubili tole variantico z ikono tega fokusa. In pa pri share screen lahko še enkrat preverimo, da zdaj v bistvu smo izgubili tudi to opcijo, da lahko nastavimo, kdo lahko vidi, ne. Tako da v bistvu, če bi mi hoteli zdaj kombinirati to varianto, da bi vseeno dovolili, da ljudje šerajo, ampak da želimo omejiti, da to vidimo samo mi kot hosti ali ko hosti, moramo v vsakem primeru potem iti spet pod focus mode.